Lepo pozdravljeni. V časniku Slovenec z datumom 17. oktober 1911 je bilo mogoče prebrati, da slovensko deželno gledališče v Ljubljani iz dneva v dan bolj propada. Propada, kar zadeva igro, igralce in samo zgradbo. Tri leta kasneje, leta 1914, je bilo slovenskim deželnim gledališčem nepreklicno konec. V teh viharnih letih je tamkaj pomembno vlogo odigral Ignacij Borštnik, igralec in utemeljitelj slovenskega poklicnega gledališča. Vse to je mogoče zaslediti v predstavi Hotel Modra opica. Besedilo sta spisala režiser Miha Nemec in dramaturg Nejc Valenti. Predstava pa je nastala v koprodukciji Ljubljanske drame in mestnega gledališča Ptuj. Iz srca obžalujem, da se je pamet umaknila glupim muham in da se deželni odbor poslužuje taktike, katere duševni izumitelj je kapaciteta mestnih gostiln. Čas tik pred izbruhom prve svetovne vojne. Eden prvih prizorov predstave Hotel Modra opica, Ignacij Borštnik se z vlakom vrača iz Zagreba v Ljubljano, da bi rešil potapljajoče se slovensko deželno gledališče. Ker je, kot se izrazi sam, to moja sveta dolžnost, da svojim znanjem pomagam slovenskemu gledališču. Ignacij Borštnik je samo en od likov te v naši novi predstavi Hotel Modra opica. Njegovo življenje, njegova življenjska zgodba, dogodki, ki so vezani na njegovo življenjsko zgodbo, so najvznejcem uspodbudili, da smo se lotili novega teksta, nove teme, nekako opisuje čas tik pred začetkom prve svetovne vojne. Zato, da bi povedali, kako je družba živela takrat, pod kakšnim pritiskom je bila, smo uporabili dogodek, ki se je zgodil v gledališču, takratnem deželnem gledališču, slovenskem, edinem v Ljubljani. In sicer dogodek je bil tak, da je bilo aprila leta 1914 v časopisu, se pravi v slovenskem narodu, liberalnem časopisu, objavljen konec slovenskega gledališča. Zadnji intendant tega gledališča je bil gospod Ignacij Borštnik. Že sam dogodek, da se sploh konča gledališče, je velika stvar. In tudi danes se skrčenje sredstev za kulturo vzema možnost ustvarjanja v polni meri. Kot vidimo, nobena stranka zares nima v predvolilnem programu ničesar v kulturi. Tudi to je del tega, zakaj so se lotila te zgodbe. Sem pač v vlogi župana Ivana Tavčarja, ne, ker tudi vsi vemo, da je bil pisatelj, ne, malo kdo pa ve, da je bil mogoče te zgodovinarje to, da je bil tudi ljubljanski župan. Ne. In on je seveda poskušal takrat, kar se da, da bi se da to gledališče živelo naprej, pa seveda zaradi teh zdrah med strankarskih stvar ni uspela in tudi Borštnik ni bil zadostno merilo, da bi to spravil v red. In tako je teater za tisti čas umrl, potem je prišla prva svetovna vojna in... Sicer ne naglašamo posebej, je naznačen torej prihod prve svetovne vojne, ni pa, da bi se s tem posebej ubadali. Gre pa seveda tudi za čisto, sicer izmišljeno, no, da tak rečem, dramo samega Ignacija Borštnika. No, torej probleme, s katerimi se je ubadal ali pa s katerimi sumimo, da bi se ubadal. Ne. Naprimer, tu je predvsem v spredju odnos z njegovo ženo, ki je bil pač zelo zanimiv. No. O njem nekateri vidijo odrešenika in rešitelja slovenskega gledališča, tako da nimo tudi tajnica Češarkova, ki ga naravnost obožuje. A kaj malo se začnejo v javnosti širiti različna natolcevanja o njegovi ne tako brezmadežni osebnosti. Občinstvo vse bolj zabavlja čez repertoar, očitajo mu diletantske predstave, dvorane so porazno prazne. Frank Govekar je ga je, ko je lobiral za položaj intendanta, oziroma ko sta on in Borštnik lobirala za položaj intendanta deželnega gledišča, je takratnemu županu Ivanu Hribarju pisal, da Borštnik je alkoholik in erotoman in da kot tak nikakor ni primeren za to mesto. Seveda pa, koliko pa je to res, pa je ne. V
To pa ni zgodovinsko dejstvo, ampak je pač špekulacija. Eno je fama, ki je nastala okoli njega, torej največji slovenski igralec, po drugi strani pa je to človek, ki je v bistvu 20 let delal v Zagrebu, torej vse svoje življenjsko delo je opravil v Zagrebu. Ne? Tu pa je pač spostavil gledališče, potem so ga nekdaj, so se skregali, so ga izgnali in potem se vrne pač v tem usodnem, ključnem trenutku, za katerega seveda ni on nič kriv, ampak pač splet okoliščin je tak, da zadeva propade pod njegovo taktirko. No? Koliko je torej fikcije in koliko realnosti oziroma resničnih faktografskih dejstev? Vsa dejstva so se probala zelo držati, so probala vse zbrskati, ampak je pa seveda, ker gled za gledališče, pa je bilo treba si tudi kaj namisliti, izmisliti. Nisem bojezljiv klečeplazec, Borštnik navrže svojo ženo, ona pa mu odvrne. Ti nisi rešitelj, ampak grobar slovenskega gledališča in kot tak se boš odplazil nazaj v Zagreb. Ko je leta 1932 na filmska platna prišel film Spake oziroma Freaks, so ga označili za grozljivko. Na občinstvo pa je deloval kot šok terapija. V filmu so namreč nastopali tako ali drugače telesno pohabljeni naturščiki, ki so jih sicer kot znamenitosti razkazovali v cirkusu. Mariborski literat in dramatik Rok Vilčnik je po motivih tega filma spisal scenarij in songe za istoimensko lutkovno predstavo za odrasle. Temeljno vprašanje je, kdo je Spaka? Nekdo s telesno deformacijo ali nekdo z deformirano dušo? Predstava v lutkovnem gledališču Maribor je bila že takoj ob premieri razprodana. Zgodba je jasna. Lepota je, ni nekaj, kar je za oči, je nekaj, kar je za dušo. In v filmu se spake pomešajo z podnarkovaje normalnimi ljudmi. Ne? In tu je spet vprašanje, kaj je to normalnost, ker pohlep te lepotice ugnobi malega Hansa, ki je pritlikavec, ampak seveda ga družina njegovih kameradov, nastopajočih v cirkusu z njim, reši iz tega pogubnega, iz te pogubne ljubezni. Mogoče se glavno sporočilo predstave ponuja kot, ne, kdo je zares Spaka tukaj, ampak mogoče mene privlači tisti del o, kako bi rekla, zanimiv, fascinanten je ta del o družini teh Spak. Kako se postavijo za eno, kako vedno, tudi na začetku filma je to omenjeno, kako se disfunkcionalni ljudi ali pa pač tukaj Spake postavijo za enim in mu krijejo hrbet. Čeprav sem majhen, sem tak kot drugi. Koliko je bil film sam kot tak za vas inspiracija? Ta film je seveda bil inspiracija, ker ta film, ko sem jaz prvič nekje tam leta, konec 80-ih let videl, me zelo da rečem, je vplival name, dolgo sem o njem razmišljal, potem sva se z Rokom zelo dolgo o tem filmu pogovarjala. Nekega dne me je vprašal, če bi delala Spake in sem jaz, to pravim, intuitivno povedal, da ja, ampak v lutkovnem gledališču, ne v dramskem in tako je. Sva začela delati pač na lutkovni priredbi, ne. Tega sva se oba prvič lotevala. Ta predstava, tako kot smo naredili z lutkami, ne, ker tam so igrali naturščiki ne, in ti naturščiki so dali eno toplino vsemu temu, ker so živi ljudje, ne, je mogoče ima neko noto, ko bi rekel, tesnobnosti. Ne, zdaj so lutke versus dvema dramskima igralcema. Ne. Ampak mogoče ta izvira ravno z tega, da je tu moment lutkovnega gledališča, kjer lutke oživijo. Je bil izziv zaradi tega, ker se načeloma animatorji trudimo oživiti lutke v
v smislu, da jih čim bolj njihovo gibanje približamo gibanju človeka ali živali, odvisno, kar pač animiramo. Pri teh hamiru lutkah je pa to absolutno ne funkcionira zaradi tehnologije. Ne? One so toge namerno, je izbrana ta tehnologija, one so spake med lutkami, ne, ker ne ponujajo takega vrste gibanja, kot načeloma lutke ostale te klasične tehnologije ponujajo. In mi smo morali najti živost znotraj tega togega nepremičnega materiala in to je vzbujalo v nas samih, v animatorjih, zelo velik konflikt v bistvu znotraj, ker se ti trudiš oživiti in ti ona ne da. Jaz sem si zastavila ta dramski lik te Jožefine Jožefa na podoben princip kot Lutko. Ne, tudi čeprav je živ človek. Da vse postavljeno bo spet prevrnjeno. Kaj naredi oči bolj slepe kot srce, ki prevzame vse ukrepe? Režiserjem sva bila veliko v dialogu. Glede tega ne bi rekla, da je on rekel tako mora biti. Ampak sva stalno pobirala ideje drugo drugega oziroma vzajemno sodelovala pri nastanku tega lika, kar je bilo meni zelo všeč. Ne predstavljam si, kako bi bilo, če bi bila to kakšna tortura. Mislim, da je bila kar velika borba s to vlogo. Mislim, na splošno se mi zdi, da bolj s predstavo kot z vlogo. Vloge sem se na nek način veselil, ampak težko je delati predstavo po filmu. Ne? In težko je pač prikazati na odru to, kar je videno na filmu, tako da je bil spopad s pakami v bistvu največji z letkami. In mislim, da je bilo tle porabljenega v bistvu največ časa in enega truda. Jaz pa če že v prlutkah nisem imel nekaj zraven, ampak sem pomagal kolikor se da. To ravno prehajanje vlog, s tem sem se zelo dosti ukvarjal, predvsem potem z razdelitvijo vlog, s kombinacijo, kot ste videli, živih igralcev, lutk, marionet in pa predmetov na odru. In to je tisti, moram povedati, res velik čar lutkovnega gledališča. Pri tekstih Roka Vilčnika je pač nekako vedno tako, da že same njegove skladbe oziroma songi imajo skrit ritem. Torej za avtorja glasbe je to se mi zdi ena najpomembnejša komponenta, torej da že beseda sama po sebi v sebi nosi ritem. En prvi zapisek, ko sem ga se tako na desno stran teksta napisal, je tesnobno spevno. In se mi zdi, da poskušam vedno z neko melodično melodijo, zelo melodično melodijo presekati to z neko mogoče atonalnost, ne, nekako tako, mogoče že strokovno izrazim. Jaz ne rad uporabljam besedo izziv, ampak bo eno veliko notranje pričakovanje. Neko veselje se lotevati novih stvari, lutkovno gledališče me je vedno privlačilo, ampak zgleda sem moral nekaj časa počakati, da sem dobil priložnost in zdaj sem dobil in upam, da smo izkoristili. Kaj je kulturna dediščina in kako skrbimo za njo? Tudi na ti dve vprašanji želi odgovoriti akcija oziroma projekt Dnevi evropske kulturne dediščine. Po Evropi poteka pod okriljem Sveta Evrope in Evropske komisije. V Sloveniji Dnevi evropske kulturne dediščine potekajo že 24. V organizaciji Zavoda za varstvo kulturne dediščine Slovenije. Z obilico raznolikih dogodkov se začenjajo konec tega tedna 26. septembra na Štajerskem v Slovenski Bistrici. Da pa malce več izvemo o samem projektu, smo v goste povabili gospoda Srečko Steinbacherja, vodja oziroma direktorja Mariborske območne enote Zavoda za varstvo kulturne dediščine.
gospod Steinbacher, torej lepo pozdravljeni v našem studiu. Pa morda pomemben delež torej kulturne dediščine, ki spada pod UNESCO, se nahaja morda prav na evropskih tleh, pa morda midva za začetek pojasniva besedno zvezo, čisto na kratko, torej za laično javnost, besedno zvezo kulturna dediščina. Ja, torej lepo zdrav. Zdaj, kulturno dediščino sve delimo na materialno, in v tem primeru gre za nepremično in premično dediščino in z novim zakonom leta 2008 smo v Sloveniji dobili še živo dediščino. Zdaj, med tisto, ki je nepremična, to gre predvsem za razne stavbe, objekte, s katerimi se pravzaprav naš zavod ukvarja, gre predvsem za različne obnove, gre pa seveda za stvaritve naših prednikov, se pravi od tistih prvih znakov poselitve, ki jih imamo na naših tleh, pa vse nekje, lahko rečemo, skoraj do 80-ih let prejšnjega stoletja, ko so nastale neke moderne strukture, ki so prav tako postale predmet varovanja. Zdaj, za premično dediščino se večinoma praviloma ukvarjajo muzeji in druge posodobne inštitucije, gre se predvsem za različne materialne oblike, tudi recimo v končni fazi za razne arheološke ostaline, ki smo jih mi dolžni nekako po obdelavi predati muzejom v njihovo trajno hrambo. Medtem ko živa dediščina so pa predvsem šege in običaji. Nekako od leta 1991 smo ob koncu septembra lahko deležni projekta Dnevi evropske kulturne dediščine. Malce sva že omenila, da to poteka torej na evropski ravni oziroma sem to omenila v napovedi. Pa vendar, kakšno je poslanstvo tega projekta, gospod Steinbacher? No, zdaj, če se vsemu nekoliko vrnemo nazaj, prvi takšni poskusi dneva odprtih vrat oziroma dneva odprtih vrat so bili v Franciji leta 84, potem so ga leta 85 poskušali oziroma so ga deloma razširili na celotno Evropo. No, leta 91 je potem pravzaprav prišlo pod okriljem Sveta Evrope in Evropske komisije do tega, da se je pojavilo več držav, tudi Slovenija je bila med prvimi, ki se je v ta koncept vključila. In od takrat naprej imamo te dneve evropske kulturne dediščine, ki so namenjene predvsem temu, da si lahko zainteresirana javnost ogleda tiste kulturne spomenike, ki so pravzaprav malo manj dostopni javnosti, predvsem iz različnih razlogov. Kakšen je bil teh skoraj četrt stoletja trajajočih dnevih evropske kulturne dediščine odziv javnosti na različno dogajanje in pa seveda program? Ja, zdaj imamo statistiko, ki kaže, da se je v ta koncept vključilo 49 evropskih držav, da je v ta koncept vključenih okoli 6000 evropskih mest, v kateri so se v tem času vsi zainteresirani obiskovalci ogledali okoli 30000 kulturnih spomenikov in zabeleženo je okoli 20 milijonov prebivalcev, se pravi pač obiskovalcev, ki so se te prireditve, vodene oglede, razne delavnice tako naprej tudi ogledali. Katere so torej kulturne institucije, ki se vključujejo v ta projekt, pa če pogledava na slovenski ravni? Ja, vse koncept je zasnovan tako, da pravzaprav v vseh državah ta zadeva poteka dokaj enotno. Zdaj, podobno kot v Evropi, tudi v Sloveniji sodelujejo državni in privatni muzeji, razne galerije, potem seveda vsi inštitucije, ki so dolžne po zakonu skrbeti za kulturno dediščino, razna društva, turistične organizacije in pa seveda tudi vzgojno-izobraževalne inštitucije. Projekt oziroma akcija vsako leto poteka pod določenim naslovom oziroma pod naslovom, bi lahko temu rekli, in sicer letos ste izbrali dediščina gre v šole. Mar to pomeni, da so letos izobraževalne institucije bolj vključene v projekt kot sicer? Temo je res tako. Mi že tudi prejšnja leta beležimo kaj veliko zanimanja šol za to obliko, ko bi rekel, dodatne ponudbe v šolah. Predvsem so posamezne šole izjemno aktivne, smo pa tudi uspeli z ministrstvom za šolstvo doreči, da se pravzaprav tudi v šolski program unese kar teden izobraževanja v to smer in že smo zasledili pri nekaterih šolah, da imajo v letnih delovnih načrtih kar teden kulturne dediščine kot sestavni del svojega izobraževanja. In na ta način seveda koristijo vse tisto, kar v svojem konkretnem prostoru imajo. Se pravi, učenci, čeprav bi vsi razumeli, da to poznajo, veliko stvari ne poznajo in tako seveda odkrivajo pravzaprav tisto, kar so njihovi dedki in babice moče pripovedovali, pa tega niso tako vzeli. Zdaj pa seveda poskušajo te stvari ugoditi z raznimi ogledi, z nekimi tematskimi delavnicami in z nekako obujem raznih šteken običajev v konkretnem okolju. Omenila sva, torej, da nekako dnevi evropske kulturne dediščine odpirajo svoja vrata oziroma svoje duri, ne, če se izrazijo malce bolj v starinskem jeziku, ta petek in sicer tukaj na Štajerskem v Slovenski Bistrici potekali bodo do 4. oktobra. Pa mogoče, gospod Steinbacher, še čisto na kratko o torej vsebinski plati projekta tukaj na Štajerskem se mogoče osredotočiva. Mi imamo seveda celo serijo delavnic, imamo okoli 37 različnih dejavnic in vodenj,
v toku dopoldneva, v katerem bo sodelovalo okoli 300 različnih udeležencev oziroma tisti, ki bo zadeve vodili. In seveda nekako po podatkih, ki imamo zdaj in odzivnost šol, kaže na to, da se bo teh delavnic vodenih ogledov tako naprej udeležilo okoli 2000 otrok, samo v dopoldanskem času. Pa verjetno niso samo delavnice. Tukaj na Štajerskem bo verjetno še kar drug raznolik program, kakor tudi druge po drugih krajih po Sloveniji. No, seveda same aktivnosti poteka še cel teden in seveda teh zadev je pa okoli 300 po celi Sloveniji, se pravi, različni konci so se odzvali, tako da seveda je bo kar pestro. Nekaj je celo tako narejenih programov, da so se šole odločile kar za kulturne dneve in imajo pravzaprav cel dan namenjen tem aktivnostim. Nekaj te stvari je popoldan, tako da seveda lahko tudi pridejo ostali zainteresirani udeleženci, se pravi, predvsem tisti, ki so dopoldan odsotni. Ja, tako da so se šole kar dobro odzvale in mi seveda pričakujemo, da se bo ta trend nadaljeval. Za tiste, ki mogoče niso ljubitelji interneta ali pa ga niti ne uporabljajo, bodi si, ker ga ne znajo ali pa ga, ker ga pač preprosto ne želijo, kje je mogoče torej dobiti oziroma vzeti te zloženke o programu? Ja, mi smo seveda morali pripraviti nekako, da smo imeli kakšno število potrebujemo nabor, tako da razna turistična društva so se oglasila in ti seveda dvignejo pri nas ali pa so direktno iz Ljubljane to prijeli. Tako da na šole je malo veliko tega, tako da pač treba malo pogledati, predvsem tisti, ki so sodelujoči v te zadevah, seveda so dobili ustrezno število, kajti mislim, da smo izdali okoli 15 tisoč teh katalogov, vseh vsebin, ki se bo odvija, tako da se zagotovo da tudi za tiste, ki niso spretni tako na internetu, da bi to pogledali. Se pravi na vaši območni izpostavi oziroma območni enoti? Vse območne enote po Sloveniji, se pravi, ki jih imamo celo Novo mesto, Kranjo, Pirano, Novi Gorici in Ljubljani, to lahko dobijo, tako da ni problem, recimo, da bi to želel pogledati. Vaše domovanje oziroma mariborska območna enota pa domuje točno kje? Mi smo pa na Slomškovem trgu, tako da to ni problem najditi. Super. Gospod Srečko Steinbacher, torej vodja oziroma direktor mariborske območne enote Zavoda za varstvo kulturne dediščine. Hvala lepa za ta pojasnila v zvezi s projektom Dnevi evropske kulturne dediščine in seveda hvala lepa za obisk v studiu. Hvala tudi vam. Do stvari, ki jih premalo poznamo ali pa sploh ne, nimamo pravega odnosa. Pa to še zdaleč ne velja zgolj za odnos do kulturne dediščine. Glasnik bo z vami spet prihodnji torek in z njim voditeljica Karmen Podlesnik-Marčič. Nasvidenje.